Не кажу, пота! Іди! Лей! Двоє прийшов! This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogu, kaj dogaja? Danes, kaj bomo danes začeli? Danes pa gremo delati ptičjo hišico za naše ptičke. Ker kot vidite, snegeca je še ogromno. Zdaj pa ptičeki pa si težko najdejo kaj za jesti v totem snegi. Te pa bomo fajn mi na eno drevico tam pri nas obesli in naredili domačo ptičjo hišico. Jej, en like za naše ptičke, da bojo pol imele site bušeke, ne? Materijala! Koliko češ. Zdaj mi imamo samo to sestaviti, da vidimo zdaj, kako bo to izgledalo, ne? Naša prva ptičja hišica, Liam, jel? Tu bi naj imeli mi pudnico. Malo je mazano, to je bilo v skladišču. Kako bomo to nabili, jaz ne, vej? Liam, je že kot klad, vzel me že peret. Evo ga, zdaj še vse ostale, tako naredimo. Evo, bravo! Bravo! Pokaži svoje moči! Mišice, ajde. Dari, gori, gori, bliži, bliži. Še. O, Madonna, kaki worker je. Vsaki treki je udarec, gori požrebli. Ne gleda tam. Zdaj vse mimo. Random je. En like za našega Liama, ker se stavlja najboljšo ptičjo hišico. Pev, pev, pev. Zabij. En like za mami. Tako Liam, se ti daš gli gor. Evo, mami je ratala. Male po strani, ampak bo, bo, bo. Liamu, gre ta od rok. No je to dejansko žreba, pa je not zabila. Takle, zdaj smo tole nikot skup zbili, jaz upam, da bo vrej, drugače bomo popravljali, ker je bolj bugo naredo. Bili smo, zdaj bomo še pa te strihico skup naredili, ne? Tule imamo tako lepo narezane strehico na nek način, ko se skup sestavi. To je moj ati zrezal. Hvala Bogu, drugače ne vem, kak bi to skup sestavili. Znači, ne ste, ne bi tega delali. Takle, zdaj bomo pa te to skup zbili. Takle, mami drži takle, z obeh strani. Kaj je to hišica? Evo, lejte, ena streha je že! Uuuu, zdaj še pa druga stran. Zdaj, druga stran, pa ne vem, kak, ne vem. Što? Evo, strehica! Uuuu! Na strehico, damo na glavo njemo. Pogledaj, tja, tja pogledaj. Aaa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 a
streha! Zdaj samo tu vbijemo, pa je to to. Zaraz smo še stranice naredi toto in toto, tako da bo hoti iz tote ali pa iz tote strani. Poglejte, kaka zbita hišica naša je. Baš mi je trud, Liam, čaki, zdaj še bomo pa to naredili strehico gor, pa bo! Kasja, Norda, ne mi ratalo jo naredi! Kaj pravite, bo? Kaj, Liam, je vidi? Kaj pa mami pravi? Super, co nam je ratalo. Ja, ne, samo malo zapotegnemo, ampak vidi, je. Bo drugič boljši! Glavnova ptiče, ki se bojo najedli in bojo imeli polne želočke, to je važno. Važno je dobrodelna akcija za naše ptiče, ki tu koliko ne najdejo nič za hrane, ne? Se res bi lahko v neko posodico nastavljam, ampak zakaj neče bi lahko imeli toplino notri in je to to, ne? Evo, v hiški. Jaz nje tule lepo nastavil našo hišico na drevesu za ptiče, ki je tule gor v kot. Poglejte, kak bo je lepo, zdaj se samo hrana še notri pride, pa lahko grejo jesti. Lepo tule v koti. Tule, ko imamo mi kaminko, poleti vržemo gor perotničke pa čevapčiče, bo zdaj ptiče, ki gor tudi jedli svoje perotničke pa čevapčiče, če prav to malo čudno zgleda, ampak čudno se čuje, ampak bojo jedli tiste svoje semena. Semenček je notri, pa ne grejo papat. Kaj bomo pa zdaj delali? Delali bomo medenjake. Za medenjake nucamo se, vejda, med, ne? Zato se jim pa reče medenjaki, ne? In jajčke, pol to, ne vem kaj, sad no, a ja, cuker je zmlila. Pa, mukico! Zdaj bomo mi to lepo naredili, oziroma malo bomo odmaknili tudi, da bomo si več placa naredili.
Najprej zdaj imamo mi tu vse, se to skupno namečemo v toto skledo, zamiksamo, zmešamo, zvalamo in imamo testo. Pa je to prav! Pa že lahko jemo! Zdaj se bo mami nasipala. Držimo vsi skupaj. Evo! Mami bo kar vsi sula vse notri. Mami ga je zvabla sem z... Bomo naredila, ha? Kaj jajče, veliko bijamo notri? Ne, zdaj ste net mešati še? Da vidimo, če Ati zna obiti jajco. Oooo, lega, kaj Ati jo ratala. Tudi! Pa še toto bomo naredila, ne? Daj, še toto. Daj. Evo, Ati je zrihtal. Mami, no cipa. Uuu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 
kak naši fant meša to. Ja, bravo. Malo si prešvohni, ampak ti gre. Ti bolj, to Ati dela, ja? Ne, ti pa ne moreš. Ne, ker tebi se bo prijelo vse za rokico, veš, pa ne bo vre. Nijem, ti boš pol to delal, lej. Lajte, kako maso smo zrihtali, fino. Za kekseke, wow! Ne sam obični keksi, ampak Kiki Family medenjaki. Zale smo mi dali tisto maso v hladilnik za 15 minut, tako da se malo ohladi, pa bomo pa dalje naredili vun tiste kekseke, ne, Liam? Ja, kdo pa danes pride? Ja, danes pride Miklauš. Danes prinese darila, če bo ta dva pridna, bo ta? Si pridni ti? Bomo videli, ko bo Parkl prišel pa potrkal na vrate. Da te vidimo, kaki heroj boš, ne? Ne bo, a? Kako daš rokice skup? Tak, viš, mora dati Liam rokice skup, da ga ne bo odnesel, ne? Parkli bojo prišli, pa Parkli ga bojo odnesli, če na rokice dal skup. Bi rad imel darila? Avto ne. Ne bi imel avta? Ne. Kaj pa mogoče, mogoče pištolo? Ja. Ja. Kaj mogoče, če boš pa pridni, ti pa mogoče Miklauš bi jo prinesel. Čuj. Čuj. Gremo pogledat. Pridi, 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 pridi. Ne kar upota. Pridi. Lej, kdo je prišel? Gremo gledat. Čuj. Je prišel. Hitro rokice skup. Tak ja. Še. Ja. Evo, se bo šel bav zdaj. Bav, beži zdaj. Sem priden. Evo, bav je šel zdaj. Boš dal rokico Ati? Ja, bomo šli za potrebno. Te je strah malo, el? Ja. Miklauš je prišel. Ja, si bil priden, el? Bomo pogledali, kaj ti je prinesel. Lej, ko je nastavo, gre Liam bil priden. Kaj to gor piše? A, tu je Lukas, tvoj bratec, tudi dobo, vidiš? Ko ve, da ne more rokice skupljati, pa ne more moliti. O, to je pa Liama. Hitro trga, odpri. Hitro odpri. Odpri, lej, ko je Liam dobo. O, kaj je to? Ne, dedi mraz, ampak Miklaužek, dedi mraz še pride. Miklaužek ti je nastavil darila. Lej, kaj ti je prinesel? Liam obožuje pištole in Miklaužek je točno vejo, kaj rabiš, jel, če boš priden. Pa še enega daš notri. Do konca, lej. Bravo! Kaj je pa naši Lukas dobo? Hitro bomo raztrgali. Kaj pa naši ta najmlajši dobo za Miklaužeka? O, to bo pa lepo obeseno gor, pa bo se lahko z robotulico igral. Jo, si videl, pa v gledalo se boš lahko gledal. Lej, kaj si dobo? Zdaj pa gremo hitro, ker je že ura toliko, da mi moramo kekse do konca nared. Nogo si me vzdrelo. Tako veselje je zdaj, da kar Atja strela. Atja pum pum. Lejte, kak se svejti, ko božičkova ritka.
Tak, bravo, ja Madonna. Lej, evo pa je že eden. To si zomo delal, ne, zato pa veš. Ja, zato pa veja. Evo, še eno, še eno, še eno, tak piknijo notri. Evo. Uoooo. Lega, pa Mali zna z prve. Oma ga je dobro naučila. Ne tak, ne tak, veš. Ne tak, rahlo delaj. Lej, pa. Bo šlo? Ni šlo ven, zato. Evo, kar daj toto, vse je vredi. Super. Zadnjega smo pa naredila L kot Liam in L kot Lukas. In če prišli von iz pečke, iz pečice. Poglejte, še Sanja je naredila toto glazuro gor, limonino in je... Perfektna, vam moram reči. Tako da, hvala, da ste gledali naš vlog, lajkajte, komentirajte in vidimo se krk malo. Do takrat pa, Kiki Family vas ima rad. Ćao! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you, 'cause when it's all over